Lepo pozdravljeni. Te dni je živahno na gradbišču novega kanalizacijskega sistema, ki ga v sklopu prve faze izgradnje čistilne naprave gradi občina Litija. Projekt, ki se je načrtoval dolga leta, je končno stekel in bo prihodnje leto največja investicija v Litiji. Župana Francija Rokavca smo vprašali, ali je bilo na začetku gradnje kaj zapletov ali težav. Ja, mislim, da ne. Zelo pomembno je bilo, da smo približno dober teden pred začetkom investicije obvestili stanovalce ob Siterjevški cesti o nameri za same gradnje, o breku določenih zastojih, s katerimi se dejansko lahko soočijo, in mislim, da so res stanovalci ob Siterjevški cesti to razumeli. Imeli smo tudi en terenski sestanek prejšnji teden, s katerim smo se soočili z neposrednimi problemi, s katerimi se soočamo pri sami gradnji. Zdaj so zadeve bistveno bolj jasne, jasno tudi, kaj vse se bo delalo, ker dolgo časa ni bilo odločitve od koncesionarja za zemeljski plin, ali bo šel zraven, od Telekoma tudi T2, kabelski operater in tako naprej. No, zdaj so te zadeve jasne, ne? In veseli me, da so se tudi te nosilci odločili, da gredo za svojimi komunalnimi vodi, hkrati pa seveda tudi mi rešujemo svojo komunalno infrastrukturo, se pravi, zamenjavamo glavni, se pravi, transportni vod, kar je tudi dogovor z občino Šmartno pri Litiji, kar je smiselno, namreč vemo, da je bilo zelo veliko poškodb na tem glavnem vodu, ki so se dogajale na dvoriščih, na vrtovih in tako naprej. Zdaj bo ta vod, položen v to glavno cesto, ki gre, se pravi, v Siterjevško cesto. Poleg tega bo tudi, se pravi, zamenjena, se pravi, urejena cestna površina, ugrajena javna razsvetljava, ki jo zdaj več ali manj ni bilo, in pa tudi urejen pločnik, kar bo zelo pomembno za zagotavljanje večje varnosti. Vemo, da je ta cesta precej prometna. Dejansko gre za približno kilometer 100 metrov dolg odcep, ki bo dejansko v celoti ustrezno komunalno urejen. Zdaj prvo, mimo grede, moram povečati to, da je bil na tem sestanku prejšnji teden dogovor, da je vsak petek ob 8. uri tako imena koordinacija, kjer se lahko vsak stanovalec pridobi glede odprtih vprašanj naslovi na predstavnika občine, ki bo prisoten na terenu, izvajalec, prav tako tudi, se pravi, izvajalec in pa predstavnik komunale, ker gre se tudi za urejanje priključkov. Tako da je, mislim, to pomembno, da ta sprotna koordinacija poteka. Kar se tiče tudi plačila komunalnega prispevka, seveda bo pripravljen program komunalnega opremljanja, ki bo zajel dejansko samo tisto, novo, se pravi, osnovo za, možnost oblikovanja komunalnega prispevka. Mimo grede, zagotovo pa te višine ne bodo v tistih astronomskih zneskih, ki so recimo zdaj v določenih občinah, recimo 7000 in tako naprej, absolutno ne, bodo v realnih razmerah, se pravi, pripravljalec tega programa stvari že pripravlja, ampak mislim, da bomo zasledovali te cilje, ki smo se jih na nek način tudi z določitvijo komunalnega prispevka krovnega določil v občini, se pravi, da te številke zagotovo ne bodo niti dosegale višine 1000 evrov, ampak bodo nižje in bodo, se pravi, na nek način tudi zagotavljale, tudi sam program bo zagotavljal na nek način obročnost plačevanja komunalnega prispevka, tako da bomo na nek način zasledovali ene realne cilje.
Občina Šmartno pri Litiji si je že skoraj 10 let prizadevala, da bi dolgoročno rešila problem odvoza in deponiranja gospodinjskih odpadkov. Zaradi prevelikih vlaganj v regijsko deponijo Cero v Uničnem se za njo ni odločila in je zadnje leta odvažala smeti na odlagališče v Logatec, ki pa je tudi že izgubil obratovalno dovoljenje. Tako so bili še bolj veseli priložnosti, ki se jim je ponudila v regijskem centru za ravnanje z odpadki Ljubljana, ki jih je bil pripravljen sprejeti. Po vodnih pogovorih obravnavi pristopne pogodbe na občinskem svetu je bil v sredo na gradu Bogenšprk svečani podpis pogodbe z glavnim investitorjem, mestno občino Ljubljana. Ja, izredno dobro se počutim, saj smo problem te smetarske zgodbe 10 let trajajoče rešili in sem vesel, da so nas prijeli v ta holding, ki sedaj vsebuje 29 občin in sem prepričan, da bo tudi cena, kar je glavna stvar za naše občane, primerna in ta prava. Pa v tem trenutku se že ve, kakšna bo cena? V tem trenutku vse teče po ustaljenem redu, ko pa bo seveda zgrajeno v Ljubljani ta velik projekt, se bo pa cena formirala po zakonih takih, ki v naši državi veljajo. Kakšno je bilo sodelovanje do sedaj z županom mesta Ljubljane Zoranom Jankovičem? Ja, mi imamo dobre odnose, no se zadnje smo mi občina, kjer piše na tablah Ljubljana okolica in večina ljudi se tudi vozi na delo v Ljubljano in so odnosi izredno dobri. Kaj se bo sedaj za vaše občane spremenilo s tem novim sistemom ravnanja? Trenutno se ne bo spremenilo nič, če bi pa slučajno ne mogli več voziti smeti v Logatec, je Ljubljana zagarantirana, da teh problemov ne bomo imeli več. Šmarski župan Milan Izlakar je danes dejal, da delate pomembno nalogo, da združujete občine, kar je redkost v Sloveniji, seveda v tem političnem in gospodarskem času. Kako odgovarjate na to njegovo trditev? Jaz sem hvaležen, da to ugotovim, ampak to je že funkcija, ki sem upravljal tako v Mercatorju, ko smo tudi združovali regije in tudi združovali potrošnike vseh držav bivše Jugoslavije, enako sedaj na tej funkciji. Normalno dejstvo je, da je Ljubljana z svojo velikostjo v slovenskem prostoru tista občina, ki ima največ strokovnega kadra in pač imam to srečo, da živim z najboljšo ekipo. In to je eden projekt, ki je dober za celotno državo. Mi smo štartali za občino Ljubljana in 6 občin, ki so solastnice holdinga. Potem se je rešilo na željo drugih občin, tisti, ko so že plačali komunalni prispevek in na to je prihajalo še do tiste želje ostalih občin, tako da nas je danes 29. Odslovo za to je, da smo vedno transparentni, vedno govorimo isto. Ne spremljamo svojih stališč in zelo jasno pokažemo sliko. Jaz sem na začetku ta projekt ponujil, ne, svojim kolegom v holdingu, ne, županom, ne, kar prevzamejo vključno s direktorjem, ne, ta projekt, ki je sicer največji v tej državi, ampak delati smetišče v centru Ljubljane, ker to je v centru Ljubljane, predelava odpadkov, je izjemno nevarno, vendar je to eden projekt, kjer nismo imeli niti ene ciljne iniciative, kar pomeni, da je predelava odpadkov in odlaganje odpadkov tako dobro že zdaj urejeno, da ljudje vedo, da to potrebujemo in s tem projektom bomo rešili za odpadke za 40 let. In to je tisto, kar vsi kolegi lahko vidijo, kaj pomeni težava, ko se ukvarjajo z odpadki v svoji občini, da enostavno lahko pridejo in rečejo, ne, vi to že imate, bi se priključili. In pa nas gre to najprej kolega Kramži ustavlja, da on opredeli ali še kvota, ali je to primerno, dobijo pogoje, gre na svet ustanovitelj, ki to odredi in do zdaj smo bili vedno soglasni in potem pa če je podpis pogodbe. Torej, pomeni, da je po eni strani šmarska občina dolgoročno rešila svoj problem odpadkov, ta pogodba, ki sta jo podpisala oba dva župana, namreč velja 30 let, pri čemer si Ljubljana niti Snaga ni niti pridržala možnosti, da odstopi od te pogodbe. Skratka, gremo v te odnose kot resni partneri na dolgi rok in ponujamo neke pogoje, ki jih ocenujemo, da so fair pogoje. Skratka, Ljubljana tukaj ne izkorišča neke svoje pozicije velikosti in iz tega naslova manjše občine poskuša izkoriščati, ampak ponujamo fair pogodbo, kar je konec konca dokaz tudi to, kar ste omenili, da jih je zdaj že 29 občin, ki je pristopili. Za nas pa pomeni pač to neko dodatno obvezo,
obvezo, da moramo ta projekt zdaj tudi fizično pripeljati do leta 2015 do konca. Kot vam je verjetno znano, so se dela začela, tako da jaz nimam dvomo, da tega projekta tudi ne bi izpeljali. Invazivne rastline postajajo vedno večji problem v našem okolju. Zaradi svoje agresivne rasti in hitrega razmnoževanja vse bolj izpodrivajo naše avtohtone rastline in tako spreminjajo ne le floro, ampak posredno tudi favno. Pomembno je, da se o tem problemu govori in izobražuje, saj se le na ta način lahko naredi več za njihovo zatiranje. Univerza za tretje življenjsko obdobje Litija Šmartno je na to temo organizirala predavanje priznanega strokovnjaka z področja botanike, dr. Neca Jogana. Torej, ko vidimo, da ena rastlina pride, pa vemo zanjo, da je invazivna, potem je treba nemudoma začeti nadzorovati, istrebljati, izkopavati, ruvati. Predvsem pa ne dajati sosedom hvaležnih rastlin, ker tiste so pogosto ravno potencialne invazivke. Verjetno problem je v tem, da so nekatere zelo lepe, ne, lepo cvetijo in človeka kar nekako premamijo, bi imel to v svojem vrtu ali živi meji. Ja, več kot polovica teh invazivnih rastlin danes je prišla v naše kraje zato, ker so bile lepe, okrasne, uporabne in so navadno desetletja ali pa celo stoletja dolgo po vrtovih uspevale, potem se je pa nekako zgodilo malo sprememba situacije in so lahko začele bežati. Kakšno je stanje v Litiji? Podobno kot drugod po Sloveniji. Mogoče zaradi enih stvari malo slabše, 150 let imamo že železnico tu in ta je tista, s katero je veliko stvari prišlo. Po drugi strani je pa malo oska dolina, malo bolj zasenčena, tako da kakšna vrsta vendarle še ni prišla sem. Tako da nekje v sredini smo. Prednjači še vedno ambrozija? Ne, vsekakor je drugih več in so bolj množične, ampak ambrozija je največja nadloga. Iz tabora nogometnega kluba Kokta Kresnice smo prejeli naslednjo novico. Članska vrsta je v 10. krogu gostovala pri ekipi Kočevja in zmagala z 2:0. Zadetka sta po dobri in dinamični igri za Kokta Kresnice dosegla Lazarević Goran in Krhlikar Miha. Naslednja tekma 11. kroga bo v nedeljo, v kateri se bodo Kresničani srečali z ekipo NK Kolpa iz Bele krajine. Tekmovalni konec tedna so imeli tudi litijski kegljači. Odvijala so se srečanja 6. kroga Slovenske kegljaške lige, tako je v nedeljo prva A moška ekipa v Litiji gostila ekipo Triglav iz Kranja. Mlada kranjska ekipa je bila nepremagljiva, končni rezultat je bil 6:2 v prid Krančanom. Točki za Litijo sta dobila Slavko Poglajen in Klemen Salovski. Vendar pa je Litija kljub porazu še vedno na drugem mestu lestvice. V soboto pa je druga moška ekipa doma igrala z ekipo iz Slovenjgradca. Do zadnje runde je Litijanom slabo kazalo, v zadnji rundi pa sta se izkazala Robi Perš in Matjaž Mahkovic. Najvišji rezultat na tekmi 615 podrtih kegljev. In tako Litijo popeljala do zmage 5:3. Zmago se je ekipa povzpela na trenutno 5. mesto na lestvici. Medtem ko je druga moška ekipa doma garala za zmago, so se Litijanke odpravile v Slovenjgradec, kjer so domače po zelo napeti tekmi premagale z rezultatom 5:5:2:5. Po zmagi so dekleta trenutno na 5. mestu na lestvici. Na Martinovo soboto 10. novembra se bo odvijal pohod popotovanje po Levstikovi poti. Letošnji bo že 26. po vrsti, organizatori pa pričakujejo več kot 25.000 udeležencev iz Slovenije in vse Evrope. Pohod je že zdavnaj prerasel lokalne okvirje, saj je eden izmed najbolj množičnih pri nas in v Evropi. Start pohoda bo med 6. in 9. uro v litijskem mestnem jedru in pri kulturnem domu v Šmartnem. Pohodniki pa se bodo lahko odločali med dvema trasama, južno in severno. Cilj pohoda bo na Čatežu, kjer bo ob 13. uri zaključna prireditev ali razhodnja, kdo bo letošnji slavnostni govornik pa v tem trenutku še ni znano. Organizatori pripravljajo tudi nekaj novosti, kakšne pa boste videli vsi, ki se boste pohoda udeležili. Kmetijsko-gozdarski zavod Ljubljana izpostava Litija obvešča, da morate imetniki dovoljenja za uveljavljanje nadomestila skladno s spremembo 166. člena pravilnika o izvajanju zakona o davku na dodano vrednost